Mi smo gej. Mi smo zdaj tukaj in mi gremo danes tukaj. Vsak dan v dnevu. Vsak dan v dnevu. Vsak dan v dnevu. Ta pa se sliš, kada izmed bližji, drugač. Tatjana. Vse je cool na den. Tatjanca je več študentka, vem drugače razmišljam. Kako una mojca mavec, takrat kot skip vam pride. Marsakskala. In gremo pogledati tri stvari. Prva stvar so neke nekdanje soline. Poleg tega je en stolp. In na koncu še ena taka lušna obala, kjer bomo dočekali sončni zahod. Odkud se potem vrnemo nazaj v hotel, prenočimo in gremo jutri dalje. Skratka, malteščina je edini jezik v Evropski uniji, ki nima indoevropskega jezika. Ne, Malteščina je edini jezik v Evropski uniji, ki nima indoevropskih korenin, ampak arabske. Torej, gre za neko mešanco. Dobro, no, nekaj na starce si zapomnim. Ej, probal sem preročni. Zem tebe čakaj. Gre za mešanco med italijanščino, pa nekimi arabskimi izvori. Razgleda dobro. Ful umetno deluje. Groba mleta. Draga družba, čakamo na letalo, ne, na Avtobus. Naša pot gre zdaj pred baletim. Ogledali si bomo ložo velikega mojstra, ne, stanovanje velikega mojstra, potem katedralo na Malti, nekaj muzejskih reči. Baleta! Kaj je fora Malte, kaj je fora Valete? Videli bomo, ko bomo hodili. Čau. Naključno mi moj doče. Bomo videli fulje v trji, nekoli nekoli fulje v obziti, ali? In fora je, da je Napoleon v bistvu prvi, ki je nekako mu uspel prideti in se osvojiti Malto. Pred tem je mrzik kdo poskušal, ampak je bilo pač veljalo za njega osvojljivo državo in za njega osvojljivo mesto pač Valeta. In je še danes pač obdano nekoli nekoli z obzidijem. Zdaj bomo šli naprej čez glavni vhod. In pač z nek obramni jarek, ki ga bomo prečkali in pa vstopili v bistvu mesto, ki je polno zlata, ravno zato, ker je bil center malteškega viteškega reda, o katerem bomo pa še kaj slišali. Zakaj najdemo sredi Malte take telefonske govorilnice? Fun fact. Leta 1800, približno, je Napoleon zasedel Malto. Malta je bila prej neosvojljiva in ker Francija in Angleži niso šli skupaj, so se Angleži ponudili Maltežanom v pomoč, da osvojijo njihovo državo izpod rok Francije. Od takrat naprej so si tudi nekako zavzeli malteško okolje, malteško državo in zato tudi najdemo po Malti telefonske govorilnice, zato tudi vozimo na drugi strani ceste, kot smo vajeni v Sloveniji. In še tudi to, fun fact, zdaj, ko sem govoril z eno gospo, mi je rekla, drugi uradni jezik, torej na Malti, je v bistvu angleščina. The cartridge is a small package with full of gunpowder. Okay, now during the firing, we use 700 grams of gunpowder fire. So today, gun number 2, hopefully. If not, gun number 3. But I hope there will be gun number 2 because
I don't want to clean two guns. Danes smo se malo kasneje odpravili iz stanovanja in zato je zelo vroče. Ura je že 15:15. Gremo si pa pogledati, se prav, kaj smo rekli? Medino. Pa Rabat, ki sta mende, je Jerca rekla, da mobil... Pa jesta lepša kot Valeta. Ja, mobil zanimiva mesta, kakor pa. Valeto smo pa že včeraj pogledali in zato ne. Avtobus, koliko caj ta fura bus? Urco 15. Gremo ga na letališče, ko v bistvu zaseda praktično polovico toka, ne? Predstavljajte si, da živite v državi, kjer je polovica države letališča. On je kar tak igramo, ne? Hvala, Ira. Hvala, Ira. Joj, sem pa mislil, da bo, kakšni slončki ali pa to, da bo gleda. Ja, sem mislil, da še komu prvom za žule. Hvala. Vglavnočkej, mi smo zdaj v najstarejšem delu Grčije Malte. Prej vmes smo ugotovili en zanimiv fakt, namreč, da je Malta, če primerjamo Slovenijo, približen za Moravško pa Kamniško občino, če je združba, pa še mečkom bi ostali. To se prav, Malta ima tako cirka oka 316 kvadratnih kilometrčkov, Kamniška občina jih ima 260, pa še Moravče imajo nek 100. Pa so pa tam na... A imajo toliko? Na 316 kvadratnih kilometrčkov, torej pa prišel tam. Treba bolj gledati na kvaliteto kot kvantiteto. Ampak tisto, ki pa še bolj pomembno, pa to v bistvu, da pravzaprav zdajšnje glavno mesto Malte, Valeta, niti ni tako pomembno, ne? Zgodovinsko ni pomembno, ker center je v Medini, kjer se danes nahajamo. Meke ni, je pa samo Medina ostala. In sicer smo danes... To, ki bomo zdaj obiskali, Medina, ne Medina, ampak Medina, je v bistvu najstarejši poseljen del Malte. In zato imamo tukaj tudi katedralo, pa katakombe, pa vse mogoče stvari, pa čist, pa grške ostanke, pa rimške ostanke, vglavnom, ful pomemben. Gremo zdaj. Zelo veliko indico in tudi zdaj smo v eni restauraciji, kjer strežejo, ker se mi zdi, da je tako neko družinska restauracija indijska, ampak... Dokler ne pridejo indici, lahko še nekaj razložimo. Tukaj je na primeru tega piva. Torej, na vsaki stvari na Malti praktično vidimo tale znakec, tale križec, malteški križec. In zdaj se nam govorijo polpretekli oziroma pretekli zgodovini države Malta. Gre za to, da je v bistvu ta država bila praktično skoraj 300 let pod oblastjo malteških vitezov, ki se imenujejo malteški prav zato, ker so bili na Malti. Drugač pa so prej živeli na Rodosu, vitezi svetega Jageza, in ko so se vračali z križarskih vojn, so pač dobili svoje mesto najprej na Rodosu, potem pa so se preselili na Malto, so osvojili to državo in na koncu jih je Napoleon 1780 pregnal. In zdaj so pač razpršeni po svetu. Tako da tudi na tem pivu. Cisku, ki je sicer tradicionalno malteško pivo. Dobro. Ja, mislim. Mislim, da kar uredo, da? Čekaj, da naredimo prvi ugriz. Je, fulno odrušena. Ja, risam. Moš pa kaj? Lazanje. Nišvo. Kakšno vprašanje? Nišvo. Ja, sicer, kakšno vprašanje. V bistvu, Gregor je eden tistih,
v vsaki gostini naročila zadnje in potem dejansko lahko primerja. Redko kdo to lahko naredi, ampak on lahko. Ker po mojem ni gostilne, ker bi on bil, pa ne bi vzel lazanje. In 10 minut, in 10 minut. Tu se snimajo ono takrat, ko bako ni biljetno, mislim, ko. Kaj pogasti? Kul se bo se sliš po moje, veš. Po početrtku gori Aqualuna. Mi smo pa na Malti še zmeraj. Mi smo pa na Malti, tako da... In imamo eno dobro novico. Priborili smo si dokaj pocen rentakar. Ja. V bistvu zelo pocen. Ker ima naš Gregor eno čudovito sorodnico, ki to ureja. Čakamo zdaj gospoda, da prije, da nam bo povedal vse, kar rabimo vedeti za avto. Kako se vozi po drugi strani. Ja, to je po moje največji izziv. Ne vemo pa še, kakšen avto dobimo. Upam, da ne lih en mejhan jajček. Upamo pa tudi, da ne neko veliko kravo. Nekaj tatka srednjega, da se mu lahko normalno prevažali. Bo pa kar divje. Bo pa divje, ja. Ampak bomo pa veliko bolj svobodni, pa klimo bomo imeli. Da bo Gregor lahko zbolil. Ja, da Gregor lahko jamro spet. Da ti mi mer. On je tako skoraj spi, ko se vozimo, tako da ni panike. Zvečajno rekel, da sem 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 prav razumela. Ključe pustimo v avtu. Da presenetam, to nisem. Ja, gledaj, ne sem še nekaj kopa z automobila, me ne presenetam. No, dobro, še vsem ga lahko spi. Zdaj se bomo pa ne premečkaj vozili, da se smah uigramo, a zdaj bomo prvi krožnji v drugo smer. A gremo noter malo. Za njimi furi, no? Ja, desno. Pač ne vem, vse vsem kam gremo. Je pa daj umerte se videl zadnjega, vse sem videl šofer, ja. Mater je. To mi pa gre na živce. Ok, nekaj ta trenutek, oprosti. Oprosti. Evo, z vsem smo. Evo, uhu. Evo, mi to še, da djevce gre več trenutek. Evo, Marcaloxus, to je naša, ne? Tega publika se peljemo mim edine, proste slišal, mim edine mošeje na Malti. Ker še enkrat ponavljam, na Malti je 98% katoličanov. Se pa vozimo tudi nekako posred ceste, ker še zmeraj nismo preklopili tega statusa, namreč da voznik sedi na drugi strani. Zdajmo se v mestu Marsa X, L-O-X-X. V bistvu, iskreno, nič poseben ga malo spominje na našo Marsa skalo. Tako. Zdaj smo tretji dan tukaj in bi iskreno povedala, da me še ni tale Malta toliko fejs prevzela, ampak da boljš še li pride. Ena od zanimivosti tega dela mesta so tele barčice barvaste, več ali manj bolj v takih modrih, rumenih barvah, ampak zelo zanimiv za pogledati. No? Čudovitno. Luškane so. Čudovitno. Sadeži, ki bomo vzeli. V glavnem, zdaj bomo vzeli en sadež, ki je po Greksovo zrel šele septembra, ker ne bi bil rumenje ali pa oranžne barve, ampak zdaj je zelenje, pa bomo probali, kaj bomo dobili. Vijolčne prave. Vemo akcijo. To je sadež. Le kuk jih ima. Jaz bom to stran dvrgo, če mi ga zamerite, bro. Bolo štran. Ko zgledo od bliz. Gregor, da mi boš pa ti to vam puno. Zdajte, ja. Primo. Si imaš itak tako obleko, da bojo vsi stran dekali.
pač iščem... Vitr pika. Iščem plan B, kaj tam zaprti. Je, jaz bi šla. Ne, mislim, da je gor drugače, veš. Hm? Pač ko je zviš, ne, se ni taka crka. Ne, pridem. Dokaj. A so ljudje? A kaj sem slokal? Ja. In? Je kje rekel? Tam pa sem stigla. Po vodcu. Je pa je kje rekel? Ne več, enosta. Ja, ta pa se sliška, da je zmer bližji, drugač. Se je. Pa ja, laj je začel. Ampak jaz nisem lafala zaradi psa. Jaz nisem lafala zaradi psa, ker nis... Kaj pa zračeš? Kaj si stakel gledal? Nisem lafala sploh. Samo obrnila sem se. Kaj se videl človeka? Smej, kako je nam odzrebar. Pa hiša pa tako. On takoj, veš, kako je bilo epik to gledat. Jela se tako ustavi. In Greks... Tako je zračel, kaj ne zdaj hodil. Telo je pa kar bek. Pač noro. Mečka smo kršali. Čez na ograjo smo mečkam plezali. In Jera kot prva je zagledala njega gospoda. Mi smo sam bežali v bistvu. V glavnem je neznosno vroče. Hvaležni smo za vsako tako losinčko majhno. Je feeling ene 38-40 stopin. In je kar naporno. Mal obalo, mal klife, mal plažice, mal kakšne lagune modre. Kaj tatska? Yes. Cerkve bosta pa Boštjan pa Grex. Grex, skala. Skala. Kva? Ne, Jakob, to hudoba še ni bilo. Pa često ne... Pa nisem presrana. Mislim, sem presrana. Sem... Oh, fuck. Sem tole pa res? Ne, ne dovolim ti pri. Sem tole pa res, dobro. Jakob, pa si se zmenil? Aj 15 na osebo! Hello, my friend! You can go this hours and you back this hours. Jo. 15 euro per person.
slaba novica. Kakšna? Da je tako, ko greš v vodo, vsakih 2 metra meduza. In mene so 3 popajsale. Tle je ena, pa tle je ena, pa po roki je ena. A pa tako k Gregorja? Ja, ne vem, kako so Gregorja. Pač mene je sam ful zapekal, ja. Na nogi sicer malo manj, ampak na roki me je pa kar orenk. Sem jo zajel z roko. Pač videl sem jih, da so, ampak sem jih pol snimal, a ne. In je ena z vrtincem mu do zadi prišla. Na roko in... Tako da plava nobeden, no, ne vem, a je to zdaj nek tok prišel, zako prej ful folka plaval. Sam vsi so pri kraji, pa sam mečkan v vodici uživajo, plava pa nobeden. Enkrat po roki, pa dvakrat po nogah. Ampak, ne vem, meni dejansko ni tako hudo. Ne vem, a je bila manjša meduza ali kaj je bilo, ampak ni take hude krize. Je zelo neprijeten občutek, ko te pritegne sam, ni pa tako. Pač takoj sem vedel, da je meduza in pač sem šel lepo naprej in sem pač še malo posnel, pa sem šel pa ven. Ja, kaj ne pa naredim? Ta prvi me je po nogah. Pa sem pa okoli sebe začel gledati, pa sem videl, da jih je tako vsak meter ena v vodi. Pa sem se jim pa malo izogival, pa sem pa mečkan snemal jih. In je pač ena od zadi prišla in me je uhvatila še po roki in ta je najbolj me uhvatila. Ampak ena zanimivost, ko sem videl prišla sem, je bilo tako 100 folka v vodi in plavali, ja. In igrali in vse, ne? Potem pa zgleda en valj. In pa so šla mi dva iskati pač to senčko in pa je jako se kovati. In je rekel, da ko je prišel nazaj, da pač nek tokak pa, ja. Ker so tudi ostali ljudje šli hkrajno.